kamera teče. Dobar dan, danas sam s vami ja, Mirko Ljut. Dobrodošli u Mladinskih novica. Danas nas čeka velika novica, zato kad prijedemo k njim. Ronatelj Mladinskega doma od dobe dinozaurov, načelnik skautov, odhaja po dolgih letih dela na zasluženi počitek. Vsi mu voščimo lepo življenje v pokoju. Za ravnateljevo nasledstvo pa se bori tudi Daniel. Z njim smo opravili tudi krajši intervju. Dobar dan, gospod Daniel. Začnimo kar s prvim vprašanjem. Kako bi izboljšali Mladinski dom? Ja, povečal bi ogrevanje v zimskih mesecih, saj sem opazil, da večkrat gojence zebe, in izboljšal bi kuhinjo, ki večkrat sem opazil, da ni najboljša. Kako boste pritegnili več gojencev? Nameravam podaljšati odmora in zmanjšati učne ure, med katerimi gojenci pišejo naloge. In zakaj želite postati ravnatelj Mladinskega doma? Ko bom postal ravnatelj, si nameravam povečati plačo in mislim, da to je dobra priložnost, da bom obogatel. Ravnokar je v studio prispela nesrečna novica. Nihče izmed gojencev Mladinskega doma ni izdelal razreda, zaradi tega je vzgojiteljico zadela kap. Ubogo Natašo so takoj peljali v bolnišnico Svetega Janeza. V tem trenutku še čakamo na novice o njenem zdravstvenem stanju. Si pozabila zveze, kako to? Si malo pozabljiva za te čase? Ponoči pa so v Mladinski dom obiskali tudi nepovabljeni gostje. Ponoči so dva roparja vdrla v Mladinski dom in ukradla vstoletni papir. Barabi sta nato zbežali z ravnateljevim skuterjem, ki je bil čez noč parkiran na parkirišču pred stavbo. Na policijskih postaji se tej lumparji čudijo, saj ne razumejo, kaj bodo roparji naredili s tako količino toaletnega papirja. Najbolj možen razlog je, da jim je ta surovina zmanjkala med gledanjem nogometne tekme. Zdaj pa prejdemo na kulturo. Pred nekaj dnevi so v Mladinskem domu praznovali 10. obletnico delovanja. Pa se gledamo prispevek. Obletnice so vedno lepa stvar. Ob njih se spominjamo lepih trenutkov, ki smo jih skupaj preživeli. Ob tej priložnosti nam je ravnatelj doma odprl vrata v svoji urad, kjer ima shranjenih nekaj primerov prejšnja leta. Vsi vemo, je narava okoli nas zelo raznolika. Vendar pa nas je kot strela z jasnega presenetila novica, da je bila v neposredni bližini odkrita nova živalska vrsta. Dobar dan, jaz sem Francesco in sem vaš znanstvenik za Mladinske novice. Kot lahko vidimo, odkril sem novo žival. Pogledal sem na Wikipedijo, a nisem našel nič. Mislim, da jo bom klical noj. Raziskoval sem in videl sem, da je zelo strahopetna. Poglejte. Nogometna tekma, ki je tudi največjim dvomljivcem zaprla usta. Tako se je sila novica v današnjem časopisu. Ajde! Dobar dan, jaz sem Erik. Danes je igrala finala Mladinskega doma. Igrali so prvi razredi proti druge. Končala se je 1-1. Gol Igor Nerdu, pevec in ben zgubljen. Bilo je dosti pogreškov. Eden se je tudi razbil nogo. Pričakovali smo vsi enega zmagovalca, ampak ga ni bilo. Dobro, to je vse za danes. Imejte še naprej lep dan, pa nasvidenje.